Krka, Split Olimpija, 98, 90, na Jurice Borinac. Ok, čestitke fantom na težko prigrani zmagi, nikoli ni bilo lahko v Štupljenu, to ni bilo danes, to ni 22 letu. Začeli smo pre mehko, začeli smo pre lahko, začeli smo individualno, brez podajanja in koliko smo se sprašili, začeli igrati ko vemo, posebej v obrambi, jer iz obrambe je potrošla situacija da imamo odprte šute. Nikoli ne udarjam nobenega igravca, sem danas moram reći da je Radovanović bio taj kad nam je dvignuo igru in u brambi in u napadu i ne igrao jednu šolsku košarku, jednu zelo pametnu košarku koji je u bistvu on na redu preokret sa svojim podajama i sa svojom brambom. Jurica, tako da se ni po navaci njih zredovano, več je malo bolj trd, tako da se zdi, da mu hitro pride v glavo, če je to danes pa pravilno odreagiral, verjetno tako pravilno. Radovanović je eden od najbolj šolenih igralcev. Tudi na začetku, mogoče nepravedno, sem bil trdo njega, pa taj fant zasluži minute, taj fant trdo gara in taj fant bo nam sigurno pomagal. Kako ti je prav zdaj pošlo? Zadnje dva tedne ste ne imali več časa za treninge. Tudi zdaj le, v bistvu? Ja, v bistvu. Ta ekipa je kompetitivna, ta ekipa nima rad trenirati. Mi probamo, zdaj tudi imamo težave, nemamo veliki igralci, da držimo intenzitetu, tako da delamo kratke intenzivne treninge, ampak sigurno da se veliko ogovarjamo, veliko analiziramo in počasi vse seda na svoje. Juri Solih, ki je omenil dva tedna, nazaj približno takrat si na eni medijski konferenci rekel, da bi si želel še ukrepitve. Je šlo kaj v tej smeri ali kako? Upam. Kako pa bi zdaj ponavad z novim letom neke nove želje, kako želiš, da izgleda Olimpija? Želim, da izgleda tako, kot izgledala v zadnjih 15 minut. Želim, da verjamemo eni drugima, da nimamo individualne rešitve, da imamo veliko v ekipi, samo moramo verjeti en drugemu, moramo se podajati čim več. To je nekaj, na kaj poudarjamo in edino tako lahko imamo neko stabilnost v igri. Preveč njihamo igrati sam zaradi tih individualnih rešitev, ker pol en prefacira en šut, drugih devet daje v glavo dobro, ker v bistvu eno vleče drugo. Mislim, da imamo dobre fante, kakovostne fante, ampak moramo napredavati v tem, da imamo to ekstra podajo, da verjemo, da bo se žoga vrnul nazaj. Malo se prebuja tudi August, je mogoče ravno ta prihod Tomiča, neka res konkurenca, je njemu pomagala? Dva totalno dobro igralca, danes je Krka igralca dal agresivno na nas in bekima, je bilo veliko prostora pod košem, on je to izkoristil, Tomič je danes malo težak za tiste hitre, v bistvu nisem bili bez metra, bez Kosija in bez Frenča, tako da smo malo morali improvizirati in zato tega Tomič malo manj imel. Kako ste pa sicer generalno zadovoljni zdaj z ravnotežjem ekipe po vseh teh spremembah mesec nazaj? Ne, jaz sem zelo zadovoljni. Imamo v bistvu notranjo in zunanjo linijo, imamo štirke, katero lahko vrečijo, imamo igralce, katero lahko igrajo obrambe. V bistvu balans, celi obrambe napadalne smo vzpostavili, zdaj v bistvu sami na nama trenerima, da je čim bolj in čim več pridemo do tega, da smo bolj postali. O imenih nočete govoriti, kaj pa mogoče profil igralca, ki jih iščete še na trgu? Ne morim ti o tem govoriti meč, da v bistvu nisem jaz taj za to. Kako bi še zadnjo, če sem prišel na celo? Hvala.